The Margins je band, ki ga sestavljajo člani iz Prekmurja in Međimurja na Hrvaškem. Pred časom so izdali svoj prvenec Bela in Sanja. Kdo so The Margins, katere zvesti glasbi so zvesti in še kaj nam bo povedal Aljaž Djurica. Aljaž, lepo pozdravljen. Lepo pozdravljen. Povej našim gledalkam in gledalcem za začetek, zakaj The Margins? The Margins zaradi tega razloga, ker smo v bistvu vsi člani, trije člani smo iz Prekmurja, obmejni in tudi drugi član Patrik je iz Hrvaške, ki živi tudi obmej in smo prišli do tega ideje, zakaj se ne bi imenovali The Margins, ker pomeni to v angleščini kot neka meja, neka linija, tako da smo v bistvu marginalci na nek način. Se pravi ime, ki ima dodaten pomen. Točno tako, ima pomen tudi za statement benda in za celotno sliko benda. Kako to, da ste se podali v ta žar rock, indie? Ja, v bistvu je bilo to tako, da ko smo se spoznali s fanti in smo na začetku, ko smo imeli prve vaje, je mogoče prinesel kateri kakšno idejo, kakšen kitarski riff in potem smo nekako jamali na to in se iskali in smo prišli do tega, smo dobili neko podobo, zakaj ne bi pa tega igrali, taki udaren rock za premisi alternative indie glasbe, grunge, mogoče malo psihadelike. Verjetno angleščina za to, da greste lahko tudi širše, ne le v Sloveniji in na Hrvaškem. Točno tako, se poskušamo prebiti tudi na tuje odre, ne samo na slovenske, seveda je potrebno začeti na slovenskih tleh, ampak nekako smo tudi probali v slovenščini na začetku delati skladbe, ampak se vidi, da ne paše dejansko mogoče ta tak stil. Tako da, za naprej pa mogoče še naredimo kako slovensko skladbo. Se zgledujete po kom? Ste imeli kje inspiracijo pri katerih drugih bendi ali je to čisto neka vaša ideja? Ja, zdaj odvisno tega je tako, da vsak član nekaj rad posluša ali pa nekaj rad bere ali pa pogleda kak film in vsak dan nek košček idej v izdelovanje skladb. Tako da nismo posebej opredeljeni, zdaj pa delamo po nekem planu, kakor že nek bend dela na svetovnem rangu, zakaj bi se kopirali, če lahko nekaj svoje naredimo. Tako. Kako dolgo ste snemali prvo ploščo Bela in Sanja? Plošča se je snemala približno 3 leta. In kar dolgotrajen proces z vsemi snemanji, snemanje vokalov, miksanjem, masteriziranjem, pol na koncu še dizajniranje plate in seveda na koncu tisk. Tako da se zavlečajo zadeve. Poleg tega ste pred kratkim izdali tudi nov video spot, o čem govori? Video spot je sestavljen malo na drugačen način, ni posnet v klasičnem smislu, kjer se pokaže v spotu band in neka zgodba. Se pa vidi v tem video spotu celoten svet, ki tudi komad govori o nekšem utopičnem svetu, kjer ni hinavščine in nasilja, pohlepa, da se vidi, kako je svet dejansko lep. Če se za kratek čas ustaviva še pri vaši prvi plošči, o čem govorijo vaše skladbe? Govorijo o človeku, ki živi v nekem napačnem sistemu in se proba prebiti iz tega sistema na nek varen, pravilen način. To, kar se danes v bistvu dogaja, je veliko slabe politike v svetu, veliko pohlepa, nasilja in je neko dobro upanje v dobro življenje za naprej. Kaj načrtujete The Margins v prihodnosti? Za prihodnost imam velike načrte, seveda se prebiti tudi na tuje odre, izdati še kakšen video spot, čim več nastopati, izdati še kakšen single mogoče v slovenščini in mogoče še kakšno sodelovanje z kakšnim drugim bendom oziroma izvajalcem. Za december pa imamo tudi eno presenečenje, katero bo potekalo prek Facebooka, več pa boste še izvedli na koncu decembra. Aljaž, hvala za obisk v našem studiu in srečno na vaši poti. Hvala za vašo priložnost. Hvala lepa.